Fakulteta za tehnologijo polimerov že dolgo sodeluje z koncernom Bosch in je za nas izredno pomembna, kajti je edina fakulteta na tem prostoru, ki daje študentom to specifično znanje o polimerih, ki je seveda v naši industriji zelo pomembno za razvoj naših izdelkov. Veselimo se nadaljnjega sodelovanja in seveda menimo, da je fakulteta pomembna za slovenski prostor, kajti v Sloveniji je doma industrija z dolgo tradicijo, z različnimi materiali in znanje o polimerih, ki je ključno, da bodo znali inženirji v svoji karieri to znanje tudi primerno unovčiti. Trenutno je v BSA zaposlenih 10 diplomantov fakultete in poleg tega jih vedno še nekaj dela diplome tudi v našem podjetju. Evropa se je odločila postaviti svojo industrijo spet na piedestal in zatega so v naslednji finančni perspektivi namenjena znatna sredstva za strategijo pametne specializacije. In v tej luči bo poklic inženirja v Sloveniji in Evropi izredno pomemben, da bo Evropa uspela ujeti ta razmak, ki je nastal za Azijo in Ameriko v naslednjih letih.